Namaste, Ljubljeni in Ljubljene. Sedaj bom brala besede boginje luči iz knjige Jaz sem, ki sem tri oziroma Jaz sem zmaga luči. Ime oziroma naslov tega poglavja je Bodite vsak trenutek oprezni in čuječi. Iz spomina preteklosti prihajam k vam, ljubljeni otroci luči. Nekoč sem spoznala, kaj pomeni, če te ujamejo nepripravljenega zle sile, ki so le uničevalne lastnosti nebožanskih stvaritev ljudi. Te lastnosti pogosto obsedejo tiste, ki so padli na poti luči in zdaj te sile uporabljajo za uničevalne namene. Bila sem ena od njihovih žrtev zaradi svojega trenutka neopreznosti v tistem času. Zdaj pozorno sledite, ljubljeni, ker vam govorim nekaj, kar je pomembno za vas, ki ste še na poti. Že več kot 500 let sem ohranjala življenje v svojem telesu, ko se je to zgodilo. Takrat sem mislila, da sem že dosegla svojo zmago. Sedemdeset let je skupina črnih magov oprezala za menoj, da bi me našli nepripravljeno oziroma premalo zaščiteno. Ker sem že zlahka dosegala stvari in obvladovala zunanje okoliščine, sem postala preveč zaverovana vase in nevede postala neprevidna oziroma premalo čuječa. Dolgo je trajalo, preden sem se osvobodila njihovega terorja. Tedaj je iz ljubljene Srednje Amerike iz ljudstva v gorovju Andov prišel k meni nekdo, ki mi je pomagal. Imel je izredno zdravilno moč, ki je iz njegove prisotnosti tekla skozen. V nekaj tednih sem znova postala zmagovita. Kmalu zatem sem dosegla tudi svoje vnebozetje in nič več nisem bila podvržena zakonom fizičnega sveta in njegovim omejitvam. Zakaj vam to razlagam? Da boste razumeli, ljubljeni, da do svojega vnebozetja ne smete biti niti za trenutek neoprezni oziroma brezzavestne zaščite. S potrjevanjem svoje mogočne prisotnosti jaz sem vedite, da je vaš sveti Kristusov jaz, vaš varuh, ki ga lahko pokličete, da dejavno varuje vas in vaš svet. Vaš sveti Kristusov jaz nikoli ne spi, nikoli ničesar ne pozabi. Koga pokličete, da vas zaščiti ali naredi nekaj za vas, bo to vedno naredil in bo vaš čas popolno dejaven, če boste ohranjali svoje občutke harmonične, da lahko skoznje vedno teče moč in da služi. Zakaj mislite, da so mi velika kozmična bitja dala ime boginja luči? Zato, ker sem zmaga luči.
Osvobodila sem se situacije, v kateri me je skupina črnih magov držala ujeto 300 let. Šele ko sem se osvobodila tistega stanja, sem dosegla svoje vnebovzetje. Morda se ne zavedate, toda velika bitja, Saint-Germain in mnogi drugi izmed nas zelo dobro poznajo vaše klice. Slišimo vsakega od njih in noben iskren klic ni brez odgovora. Si boste zapomnili to, ljubljeni otroci luči. Noben iskren klic ni nikoli preslišan. Zakaj? Kaj ustvarja vaš klic? Vaše življenje, mar ne? Ali lahko pokličete brez dejavnosti svojega življenja? Potem takem je ta klic vaše življenje, ki kliče za popolno svobodo v človeškem utelešenju. Zato mora življenje samo, moč univerzuma odgovoriti na vaš klic, še ko ste v zemeljskem telesu. Ali ne vidite, kako je nemogoče, da na vaš klic ne bi bilo odgovorjeno. Če imate še vedno kakšne občutke nepopolnosti, ki vplivajo na to, kar kličete, ni napaka v vašem klicu, temveč v vaših občutkih, ki določajo stvari, ki jih kličete. Dana vam je možnost, da ovladate svoje občutke, če to zares želite. Ko želite luč, ko želite svojo svobodo bolj kot dih, potem jo boste prejeli. O, morate se potruditi za svoj klic, za svobodo v luči, ker ste na tisoče življenj kopičili le neskladja, ki vas zdaj ne spustijo. Toda zdaj lahko v zelo kratkem času za uporabo vijoličnega očiščevalnega plamena s klicem k prisotnosti preusmerite vso življenjsko energijo v konstruktivno smer, raztopite in izničite svoje napake in nakopičena neskladja. Nato obrnjeni k prisotnosti, ohranite skladnost v svojih občutkih in naj moč, čistost in popolnost, ki je tok življenja, ki teče iz prisotnosti, vodi vse v vas in v vašem svetu. V svoji veliki čistosti in popolnosti bo v trenutku ustvaril popolno zdravje ter izpolnil vaš svet s tolikšno skladnostjo, da se bodo vse vaše želje hitro izpolnile. Ali lahko zdaj za trenutek, za kratek čas občutite z menoj, kaj pomeni biti povsem zavesten sposobnosti, da lahko v trenutku sprostite in raztopite vsako omejajočo situacijo, da lahko pokličete svojo prisotnost in v nekaj urah ali dnevih prejmete uresničitev svojega klica, za kar koli pokličete. Ali lahko občutite to le za nekaj trenutkov in si poskušate zapomniti ta občutek v svojem svetu občutkov, ko vam bom poslala energijo? Želim vam pomagati z občutenjem svoje moči zmage in zavesti v vašem svetu občutkov. Luč, s katero vas obdajam, je
tok energije, ki teče v vas, v vaš svet občutkov. To je energija, ki vam jo dajem. Je vaša, vendar deluje z mojo močjo luči. Naj ponovim, da boste v celoti razumeli. Luč, ki vam jo dajem, je moj tok energije, ki zdaj polni vaš svet občutkov. To je vaše, vendar deluje z mojim zagonom in močjo luči, da za vas ustvari popolnost. Poskušajte to globoko občutiti, če potrebujete moč in zdravje za svoje telo. Če boste temu, kar vam zdaj dajem, posvetili svojo pozornost in boste to občutili s prejetjem očiščevalne, ozdraviteljske moči v svojih telesih, se boste napolnili zdravjem. Ob tem morate tudi poklicati svojo prisotnost jaz sem. Ne naredite napake tako, da se enostavno zanašate le na energijo, ki vam jo dajem. Da vam jo lahko le zaradi vašega iskrenega klica dam in zaradi klica k svoji mogočni prisotnosti jaz sem. Sicer zakon tega ne bi dopustil. Zato se ne usmerjajte le na energijo, ki vam jo dajem. Temveč prav tako goreče in iskreno pokličite svojo prisotnost jaz sem. Potem vam bo ta energija lahko pomagala in vas hitro naredila zmagovite v vašem zdravju, v vaši skrbi, z denarjem in vsem, kar potrebujete. Človeštvo ni nič več podvrženo sebičnosti in uničevalnosti skupine posameznikov. Ali čutite, da moč vaše prisotnosti ureja vse situacije v svetu? O, bila sem članica mnogih vlad in vem, kaj se dogaja v vaših vladah danes, ter kako se poskuša marsikaj naprtiti ljudem. Toda naj vam to ne vzame poguma. Več, ko vas bo uporabljalo te odredbe, bolj se bodo uredile tudi razmere v vaših vladah. Ta energija je zakon. Ta energija iz vaše prisotnosti, ta zakon, poklican v delovanje, je božanska pravičnost. Deloval bo za vzpostavitev božanske pravičnosti vse posod, tudi v vaših vladah. Niti za trenutek ne oklevajte s svojimi odredbami za božansko pravičnost v vaši vladi, človeštvu in vsem gospodarstvu. Božanska pravičnost bo zavladala na zemlji in če boste svojimi klici stali ob nas, vam povem, da bo božanska pravičnost zavladala v vaši vladi. In če je tisti, ki so na teh položajih ne bodo upoštevali, bodo na njihovo mesto postavljeni tisti, ki so jo pripravljeni dati ljudem. Niti za sekundo ne dajte moči trenutnim razmeram, če tudi so neuravnovešene. Povem vam, moč luči bo zavladala na zemlji. Velika prisotnost življenja je v vseh dobah rekla človeštvu v vseh jezikih. Ohranite svoj mir in jaz bom izborila bitke za vas, ker imam orožje, ki ga ne poznate. Veliki zakon življenja je to rekel človeštvu v vseh dobah.
Danes v vaših življenjih udejanja ta mogočna odredba dana v vseh dobah, če boste še naprej poslušni zakonu življenja. Vsak iskren učenec luči, ki posluša in uporablja te preproste stvari, ki vam jih dajemo, lahko v nekaj dneh ali tednih ustvari popolno zdravje v telesu. Če tako silovito pokličete tokove zdravilne energije skozi svoje telo, da ga napolnijo, kot ste siloviti v trenutku, ko ste zelo jezni, boste zagotovo dosegli rezultate. Prosim, opazujte na podlagi svojih izkušenj. Ali niste polni energije, ko ste jezni? Vsak od vas, ne glede na to, kako šibak je, lahko v trenutku, ko je zelo jezen, premika gore. Zato uporabite tako silovitost tudi pri širitvi luči in popolnosti in imeli boste prav tako velike rezultate. Morda celo tisočkrat večje, ker sodelujete z zakonom življenja, ki je harmonija in popolnost. Ljubljeni, le delno ste šele dojeli to neomejeno moč svoje pozornosti. Ko jo usmerite na neko stvar, steče vsa moč energije vaše prisotnosti vanjo in nič v svetu ne more preprečiti vašega namena, kot le vi sami. Ko svojo pozornost odmaknete, se energija ustavi. Vedite, da je za konstruktivno delovanje potrebno poklicati energijo za določen namen. Zato morate usmeriti svojo pozornost v dejavnosti, ki jih opravljate v svetu. Nato naročite svojemu svetemu Kristusovemu jazu, da brez prekrinitve izliva to energijo vse do dovršitve tega, kar ste se namenili narediti. Vsakič, ko imate nekaj trenutkov časa, usmerite svojo pozornost k vašemu cilju in naj energija teče iz vaše prisotnosti. Steče vanj. Niti ene stvari ni na zemlji, ki je ne bi mogli doseči in to zelo hitro. Ljubljeni, opazujte sliko Božje prisotnosti in glejte veliko prisotnost življenja. Pomislite, kako nesmiselno je, da se kdorkoli počuti slabotnega, izčrpanega ali nesposobnega za karkoli. Razmislite o tem. Toda kako to, da telo občuti vse te omejitve? Zato, ker je tako dolgo sprejemalo omejitve pojavnega sveta. Človeštvo je napolnilo svet s prijetjem vseh mogočih omejitev. Toda, ko ste usmerjeni k mogočni prisotnosti jaz sem in veste, da je za dosego nekega cilja nujno, da usmerite svojo pozornost nanj, tedaj preobrazite vsa nakopičena neskladja. Vse stvari so vam poslušne in če neskladja še niso izničena, naj steče energija in opravi svoje očiščevalno delo. Zato vam zdaj v veličastju vaše velike prisotnosti vsega življenja pravim. Bodite poveličani v mogočni dejavnosti svoje lastne mogočne prisotnosti jaz sem. Sprejmite najprej svojo prisotnost, nato pa vse, kar vam v nebozeti mojstri in velika bitja luči želijo dati. Ne morete si predstavljati, kaj lahko storijo, če ste iskreni in prizadevni.
Sprejmite polnost moči svoje prisotnosti in pomoč velikih. Pojdite naprej z občutenjem polne zmage luči, dejavne v sebi in v svojem svetu. In ugotovili boste, da lahko položite svoje roke na neskladen del telesa in bolečina bo v trenutku izginila. Neskladje se bo raztopilo in izničilo. Energija, ki bo tekla skozi vaše roke, bo ustvarila popolnost za vas. Je luč, ki harmonizira vse, kar je ni enako. Če bi ljudje le razumeli, da lahko vsak postane mogočna moč in žarišče zdravljenja. Že samo vaše izžarevanje deluje zdravilno posod, kjer se gibljete. To sta radost in polnost ter popolnost, ki sta vam namenjeni. V polnosti luči, ki jo predstavljam, kličem dejavnost njene polne moči, da vas zavekomaj ugrne v transcendentalno dejavnost in vas zavekomaj ohrani zmagovite v svojem siju. Vse do vašega vnebovzetja in večne svobode. Ljubljeni in ljubljene, hvala vam. Vse informacije o knjigah Jaz sem, ki sem in ostalih knjigah o mogočni prisotnosti Jaz sem, v nebozetih mojstrih in sedmerih žarkih lahko naročite pri gospodu Tomažu Pritekel na mobilno številko 031-554-790. Hvala vam za vašo ljubljeno pozornost. Namaste.